školjke, obožujem jih, vse vrste. Najokusnejše so mi nojetove barčice, ampak danes bomo mi pripravljali klasiko. Klapavice v beli buzari. Z veliko buzare, da lahko vanjo namakam sveži beli kruh. Najprej očistimo školjke. Školjke, če niso direktno iz morja, morajo lepo dišati. Školjke, ki jih kupimo v trgovini, so običajno že grobo očiščene. Ampak mi jih vseeno samo splahnemo s hladno vodo in odstranimo alge ali tole travo, ki gleda iz školjke. Kolikor imamo sveže školjke direktno iz morja, jih seveda očistimo v morju. Če smo kupili školjke v trgovini, je fajn, da vsako pregledamo. Uporabimo samo zaprte školjke. Torej, kolikor je katera školjka odprta, potrkamo po lupini in če se školjka zapre, pomeni, da je živa in je ne rabimo zavreči. Tale se ni zaprla čisto, zato jo bomo dali na stran. Jaz rada odstranim tudi tole travo. Travo iz školjke najenostavneje odstranimo tako, da jo primemo in potegnemo navzgor. Tudi če ima katera školjka poškodovano lupino, jo iz previdnosti zavržemo. Ko školjke operemo, je najboljše, da jih pokrijemo z vlažno krpo, da se ne začnejo odpirati. Za buzaro potrebujemo veliko česna in svežega peteršilja. Uporabila bom 4 zares velike stroke česna, lahko pa uporabimo celo glavo. Česen za buzaro narežemo z ostrim nožem, nikar s sekljalnikom. Ker če ga narežemo s sekljalnikom, bo izpustil preveč eteričnih olj in omaka ne bo tako fina. Česen narežemo čim bolj na fino, na drobno, bo fina tudi omaka. Jaz si rada peteršilj dam takole v vazo in v hladilnik na vrata, da zdrži dlje časa. Nekje en šop peteršilja bomo potrebovali. Narežemo tudi stebla peteršilja. Tudi peteršilj narežemo z ostrim nožem, nikakor s sekljalnikom. In čim bolj na drobno. Približno 1 deciliter olivnega olja bomo potrebovali. Lahko ga uporabite tudi manj, ampak školjke na buzari potrebujejo olivno olje. Dodamo sesekljan česen in popražimo le toliko, da česen zadiši. Par sekund. Česen ne sme postati rjav, ampak mora prijetno dišati. To je to. Zdaj pa dodamo še peteršilj. Približno polovico peteršilja bomo potrebovali. Premešamo. Fajn je, da imamo široko ponev, da se vse sestavine enakomerno obdelajo. Zdaj pa zalijemo suhim ali s polsuhim vinom. Pomembno je, da uporabimo kvalitetno in fino vino, ker drugače omaka ne bo dobra. Nekje 1,5 do 2 decilitra vina, ker potrebujemo veliko omake, da bomo lahko namakali noter kruh. Tole zdaj pokuhamo približno 3 minutke, toliko, da alkohol povre, potem pa dodamo školjke. Nekateri dodajo v belo buzaro še drobtine. Naša baba Luce z Dalmacije
jih nikoli ni dodajala. Tako da se odločite, ali jih boste dodali ali ne. Približno žlico ali dve dodajo, da postane omaka bolj gosta. Jaz raje namakam kruh. Tako da pri meni drobtine ostanejo zunaj. Zdaj pa dodamo školjke. Malo premešamo, lahko malo solimo, ne veliko, ker so školjke že nekoliko slane. In hitro pokrijemo in dušimo školjke nekje 5 do 7 minut, da se odprejo. Premešamo. Skoraj so se že odprle vse. Še kakšne 2 minutke. Školjk nikar ne prekuhajte, ker se bojo skrčile in postale gumijaste. Še minutko. Tole je kuhano. Dresamo še malo peteršilja. Zdaj pa beli kruh, sveži kruh iz Lidlove pekarne. Lahko uporabimo tudi žemljice bele, kakor želite. Takole se naredi. Zdaj pa preden napademo školjke. Meni je to najboljše. Zato potrebujemo veliko kruha. O, tale ima pa 2. Školjke jemo z rokami. Kolikor želite školjke na rdeči buzari, dodamo paradižnik. Jaz uporabim Pertega, dodamo ga pa takrat, ko alkohol izpari. Torej, tik preden dodamo školjke. Kolikor pripravljamo školjke za glavno jed, jih postrežemo s testeninami. Pravo morsko kosilo me je poneslo kar na morje. Čin, čin.